Indra, po dolgem času te znova vidim, kaj dogaja s teboj? Ful sem vesela, da so se končno ti dogodki začeli odvijati, ker sem prav pogrešala to druženje, pa dogodke, pa dobro voljo hrano. Omenila si hrano. Ta ti je delala precej težav pred nekaj leti. Ja. Kako pa je s tem danes? Ma, veš kaj, zdaj med to, pač med karanteno, ko sem bili doma, sem se malo polenila, moram priznati, pa se to smo se vsi, malo preveč poješ, ko si pač doma, se veš, nimaš kaj zadelati, pa hoditi do hladilnika, tako da moram priznati, da sem šla par kilc gor, malo padla iz rutine treningov, ampak zdaj se spet nazaj. Ampak pravijo, če imamo apetit, smo zdravi, a ne? To pa tudi res, samo če je pa preveč apetita, pa tudi ni okej. Okay. Imaš kakšen poseben recept za hitro izgubo kilogramov, na televiziji vse zgine v nekaj minutah? Tako je, ampak jaz vseeno bolj zagovarjam ta zdrav način hujšanja, ker se veš, če hitro zgubiš, hitro dobiš, ne. Tako da daj moraš počasi, pa da to tako stane. Na televiziji je ogromno šov, se še spominjaš tvojega? Seveda se spominjam, kot da bi bilo včeraj, pa je 4 leta že minilo. 4 leta? 4 leta. Bi še šla nazaj v takšen šov? Ma veš, da bi šla. Bi šla, ampak recimo za kak teden, dva sem tako, da spet padem malo v rutino teh treningov, ne? Pa pol nazaj domov, ker 3 mesece pa malo preveliki šok za telo. Morda gledaš katere trenutno druge šove na televiziji? Ja, gledam Exatlon, ker to je ta športni reality, pa spet ni tok reality, ampak je tako tekmovanje, kot je bil recimo The Biggest Loser, tako da se najdem v tem, pa tudi rečem Matico, kaj če bi začela trenirati, da se pripravimo, da pademo v to, veš, da dobimo malo kondicije, film, ne? Pa da se v naslednje leto kar še mi da prijavimo, tako da gledava redno. Kaj pa se sicer počneš? Ma dobro, malo se ukvarjam z make-upom, da sem naredila ta moj online tečaj ličenja, tako da punce pol ful, ogromno enega dela je tukaj, pač ljudje se ne bi mogli predstavljati. Ampak ja, te moje sledilke so ful dobro sprejele in zdaj se s tem ukvarjam, pač konstantno sem v tem. Kaj pa za fanta, za nas pa nič? Ja, pa se najde, sej, ni tako zahteven. Ni tako zahteven, zdaj, če pa vidim, da hoče malo pozornosti, pa mu tudi to dam. Skratka, se vidimo na katerem drugem dogodku. Ej, z veseljem, ko mi čakam. Ha, ha, ha.